Dragi gledalci in drage gledalke, pozdravljeni spet v naši oddaji. Je tudi za vas pustni čas najbolj nori čas v letu? Za marsikoga je tako, zato se mu bomo danes posvetili tudi mi. Samo praznovanje pusta sega v predkrščansko dobo, ko je imelo maskiranje predvsem svojo magično funkcijo in je bilo povezano s praznovernimi predstavami ljudi, ki so verovali v moč magičnosti maske. Izročilo so prevzeli tudi Rimljani in si v predpomladnem času ustvarili več praznikov, ob katerih so se šemili. In prav na latinsko besedno zvezo Domenica Antecames Tollendas ali Levendas, kar pomeni nedelja, preden se omakne oziroma pusti meso ali predposna nedelja, se veže tudi poimenovanje tega praznika. Slovenska beseda pust, ki jo je mimo grede poznal že Trubar, je verjetno nastala iz besede meso pust, ta pa je dobesedni prevod italijanske besede carne leva. Vas ta italijanska beseda na kaj spominja? Na neko drugo izpeljanko, ki izhaja iz nje. Na izraz came bale, iz katerega se je razvila evropska kulturna beseda karneval, kot poimenovanje praznovanja pusta ali pustovanja. Čeprav je pustni čas daljše obdobje, ki traja med novim letom in pepelnično sredo, sta prava pustna dneva pravzaprav le dva. Pustna nedelja in torek. In v današnji oddaji bomo izvedeli, kaj se je na ta dva prava pustna dneva po slovenskih krajih, pa tudi drugod dogajalo letos. Za začetek smo pripravili kratek pregled pustnega dogajanja. Čeprav imajo maškare v vsaki vasi in mestu, je tradicionalnih, etnografsko bogatih in množično obiskanih postavanj manj kot ducat. Kurent ali korent, kakor mu pravijo na domačem ptujskem polju, je gotovo najznamenitejša slovenska pustna maska. Magični preganjalec zime in dionizični bog razbrzdanega veselja je oblečen v bel ali črn ovčji kožuh, ter prepasan z verigo, na kateri visijo težki kravji zvonci in robci, ki jih maskiranemu fantu podarijo naklonjena dekleta. Na glavi ima strašno masko, okrašeno s perjem, rogovi in trakovi izpisanega svilenega papirja. V roki pa strah vzbujajočo ježovko. Palico ovito v ježovo kožo. Kurentovanje je ena največjih kulturno-etnografskih prireditev v Sloveniji in je čedalje bolj prepoznavno v slovenskem in tujem prostoru. Več dni trajajoči dogodek temelji na tradicionalnih pustnih likih in prastarih običajih, ki so se ohranili v okolici Ptuja. V Prekmurju, na Ravenskem in Goričkem je poznana šemska dediščina vlačenja ploha, ki ga imenujejo borovo gostivanje in ga v pustnem času pozna skoraj ves evropski svet. Kot ime pove, gre za ženitev, gostivanje, z drevesom, ki je največkrat bor, lahko pa tudi smreka. Borovo gostivanje se priredi le takrat, če se v preteklem letu oziroma od preteklega do naslednjega pusta v vasi ni nihče poročil. Ena temeljnih značilnosti borovega gostivanja so obsežne priprave in veliko število sodelujočih. Samo maskiranih igralcev je lahko tudi nad 100, obišče pa ga tudi po več tisoč ljudi. Že nekaj dni pred gostivanjem začno po vaseh hoditi ženitomanski babovci in pozvačini in vabijo na gostivanje. Pri tem jim delajo družbo nevesta, sneja, pa ciganke in cigan z medvedom in harmonikarjem ter razni burkeži, bohoci ali boci, ki so maskirani v pisana oblačila iz sun in kurjega perja, na glavah imajo strakovi okrašene zašiljene kape. Ponavadi sta na vsakem borovem gostivanju po dva taka burkeža, ki razveseljujeta ljudi. Med poglavitnimi osebnostmi borovega gostivanja, ki se pričenja na pustno nedeljo, je duhovnik, borov pop, ki ga spremlja cerkovnik, cemešter. Nevesto ali snejo so ponavadi zbrali med najstarejšimi neporočenimi dekleti v vasi. Pa tudi ženin, mladoženec, je moral biti po pravilu najstarejši fant v vasi. Osrednja vloga je zaupana starešini, ob njem pa mu pomaga še botra ali teta, starišica. V gozdu, kjer poteka pogajanje za nevesto, torej za bor, imata pomembno vlogo borov oče in ob njem še borova mati. To sta pravzaprav nevestina oče in mati in na koncu mora borova mati privoliti v poroko hčere, torej bora. S tem privoli v posekanje drevesa. Ženina in nevesto spremljajo družabni in posvalbice. Njihova naloga je tudi ta, da iz gozda privlečejo posekani bor. Pomembno vlogo na gostivanju imajo tudi vragi, vragovi, ki imajo masko polepljeno s kurjim perjem, na oglavju pa kravje roge in dolg rdeč jezik. Glavna naloga vragov je, da pazijo na duhovnika in na vrh bora, potem ko ga posekajo. Velika sramota bi namreč bila, če bi predstavniki ene od sosednjih vasi ukradli vrh bora udeležencem borovega gostivanja. V Cerknici je karnevalska povorka povezana z nekaterimi motivi iz Valvazorja in z liki v delu Frana Milčinskega Butalci.
V karnevalski povorki se tako zvrstijo čarovnice, o katerih poroča že Valvazor, pa lokalni mitološki lik Jezerka. Prizadevni organizatorji poskrbijo tudi za živ prikaz Valvazorjeve grafične upodobitve, kako hudič polhe paze. Posebno pozornost kaže posvetiti povečanim likom butalcev, ki izpričujejo določeno tipologijo. Te bi lahko našli primerljive vzporednice s posamezniki našega časa. Pustno društvo v Cerknici poskrbi za pester program pustnega dogajanja od pustne sobote do pepelnice. Osrednje dogajanje je povezano z veliko karnevalsko povorko na pustno nedeljo. Ta del pustnega dogajanja je izrazito turističen in manifestiven. Na pepelnico je vsa pozornost usmerjena k pogrebu pusta. Ta del pustnih šek nima obče turističnega značaja, ampak je izrazito povezan z domačini. Za razliko od nekaterih drugih krajev pusta v Cerknici vržejo v potok Cerknščico, predtem pa ga seveda obsodijo. Dogajanje ob obsodbi in usmrtitvi pusta spremljajo domačini tako intenzivno, da nekateri posamezniki skupaj s pustom tudi skočijo v vodo. Cerkljanski laufarji sodijo med naše najbolj znamenite šemske skupine in predstavljajo najbolj samosvojo obliko pustne dediščine. Strokovnjaki so do danes ostali le pri hipotetičnem izhodišču, da naj bi bili laufarji uvedeni na cerkljanskem s tirolskim rudarskim življem. Cerkljanski laufarji so celo razglašeni za premični kulturni spomenik. Opraviti imamo torej z edinim pravim primerom živega muzeja na Slovenskem. Osrednje like cerkljanske laufarije predstavljajo dva tatjerasa, Pust, Tamršlanov, Ta star in Ta stara in Lamant. Ti se v Cerknem tudi prvi pojavijo in sicer na pustni ponedeljek, ko v dolini ob potoku iščejo drvarski bata, bot, s katerim bodo na pustni torek po obsodbi ubili pusta. To delo opravi Ta star, Pust. Ima vso obliko pošito z mahom, na liče krasi velik nos in dva merjaščeva čekana, v rokah pa nosi smrečico. Tamršlano ima, kot poveže ime, vso obliko pošito z bršljanom in ima prijazen, nasmejan obraz. Zato simbolizira pomlad. Lamant pa je edina maska med laufarji, ki ni lesena, ampak narejena iz telečje kože. Na glavi ima roge, v rokah pa nosi vile. Zato mu pravijo tudi hudiček. Vrhunec doseže laufarija na pustni torek, ko se vsi laufarji zberejo na trgu, kjer poteka sojenje pustu. Sodnik vodi razpravo in prebere šaljivo obtožnico, ki je seveda polna duhovitih komentarjev o domačih posebnostih in težavah, za katere naj bi bil glavni krivec prav pust. Med razpravo pust poskuša uiti. Vendar ga tatjerjasti in Ta star vedno najdejo, da ga lahko ob koncu razprave po prebrani sodbi pokončajo z batom. Laufarji potem pusta odpeljejo na neznani kraj. Po pogrebu se vrnejo k plesu, ki ga imenujejo kapicinarsk ples. Ta je sestavljen iz razigranega in žalostnega plesanja oziroma spremljajoče glasbe. Navada je tudi, da se med žalostnimi vižami laufarji valjajo po tleh. Cerkljanska laufarija je torej strokovno varovana dediščina. Postovanje v Drežnici nad Kobaridom je ohranilo močne arhaične poteze, kar je povezano predvsem s svojevrstnimi naliči šemskih likov, ki jim pravijo tagrdi ali laufarji. Sicer se celotna skupina šem imenuje pustovi. Naličje laufarjev so lesena in zaradi svoje primitivnosti izrazito ekspresivna, ter dajejo izrazit arhaični videz. Izrezljana so iz lesa in pobarvana z rdečo, črno in belo barvo. Naličja krasijo rogovi ovna, kozla ali gamsa, sicer pa si maskirani telo pokrijejo s kožuhovinastim ogrinjalom do pasu, izpod njega pa visi nekaj raznobarvnih trakov iz blaga. Kožuhovinasto ogrinjalo si prepašijo z vrvjo in obesijo na njo po dva kravja zvonca. Nekateri laufarji držijo v roki nogavico s pepelom, da oplazijo z njo zlasti mladino in dekleta. Drugi imajo v rokah raztegljive škarje, s katerimi ščiplejo dekleta pod noge. Eden od laufarjev vodi na verigi črnega hudiča, s črnim naličjem in dolgim rdečim jezikom. Hudič grozi mimoidočim z vilami in se poskuša iztrgati svojemu vodniku. Lesena naličja so si morali fantje narediti sami, v okviru strogih pravil fantovske skupnosti. Skupina pustov hodi od hiše do hiše. Tagrdi in hudič preganjajo otroke in druge po vasi. Skupina talepih, ki jo sestavljajo dva ali trije pari, obiskuje posamezne družine. Spremlja jih vodja in harmonikaš, Ta star in Ta stara, ter tako imenovani kšefteri, ki spravljajo prejete darove. Skupina v hiši zapleše, kar predstavlja za vsako družino posebno čast. Pustovi imajo obhode že na pustno soboto, glavni obhod je na nedeljo. V ponedeljek naredijo na koncu vasi pusta iz slame, na glavo mu nataknejo laufarsko naličje z rogovi.
Pusta, ki je mrtev, položijo na pare in ga zastražijo, da jim ga možje ne bi ukradli. Na pustni torek ob polnoči pusta odnese v pogrebu in ga na koncu vasi zažgejo, obsodijo ali ustrelijo. Tako kot mnoga druga področja kulture in načina življenja ima tudi pustovanje svojevrstno podobo v dolini Rezije. Glavna sestavina rezijanskega pusta v vaseh Ravanca, Osojane in Bila so večerni plesi ob spremljavi domačih godcev, citiravcev, ki godejo na citiro in brunkolo. Zberejo se sredi vasi na trgu. V novejšem času imajo pustne plese tudi v gostinskih prostorih. Na pustno nedeljo posadijo godcem tudi nagačeno lutko z obilnim trebuhom, ki jo imenujejo babac, pust ali drumihič. Ob lutko postavijo večjo steklenico vina, iz katere se vsi pridno natakajo. Torej ob plesu tudi pridno pijejo. Prvotno so lutko pusta baje naredili tako, da so mu v trebuhu taknili sodec vina, pipa pa je bila pri hlačnem razporku. Poleg tega so imeli še eno lutko in sicer pustovo nosečo ženo ali njegovega mladega sina. Dodatna lutka, naj je šlo za ženo ali sina, jim je pomagala uganjati najrazličnejše šaljive prizore, kar ob vinski motiviranosti seveda ni bilo težko. Glavni ceremonial poteka na pepelnični večer, takrat priredijo sredi vasi šaljivo sodno razpravo. Pusta obdolžijo številnih napak, ki so seveda povezane z življenjem prebivalcem v preteklem letu. Očitajo mu, da so za voljo njega zapravljali čas in denar, da so si kvarili zdravje in tako naprej. Pust ima svojega zagovornika, ki poskuša tožnike prepričati, da so po pustovi zaslugi razmeroma dobro živeli, vendar mu to prepričevanje ne uspe. Pust mora narediti oporoko, nato ga obsodijo. Pogrebci si ga naložijo na ramena in v sprevodu, ki ga osvetljujejo z baklami, krenejo proti gričku nad vasjo. Tam pusta polijejo z bencinom in zažgejo z mislijo, da se bodo ob letu spet srečali. Sedaj pa poglejmo, kaj se je dogajalo v Sardiniji, ki sodi med najpomembnejše tradicionalne šemske destinacije v Evropi in ker imajo po mnenju maskologa dr. Aleša Gačnika slovenski kurenti svoje sorodnike. Obiskali smo Samogejo, ki leži v srčju Sardinije, za katero je značilna še izrazita pastirska kultura. Na pustno soboto je bil v mesecu Samogejo v srednji Sardiniji etnografsko obarvan karneval, na katerem so se predstavile tradicionalne maske z vseh koncev otoka. Osrednji lik so bili Mamocones, častilci Dioniza, odeti v kozje kožuhe. Njihovi nastopi so prikazovali arhaično dušo Sardinije, še danes tradicijo prežete pokrajine, kjer je prebivalstvo še vedno naklonjeno poganskim božanstvom, ki se kaže v čaščenju kulta Dioniza. Obiskovalci dogodka so preko pustnih šek in navad spoznali mite in legende iz časov prednikov. Sprevod s tradicionalnimi pustnimi liki Sardinije z Mamocones na čelu je potekal po mestnih ulicah. Skupino so sestavljali trije liki. Mamocones, ki so na trupu nosili okrog 40 zvoncev, so spremljali Dioniza, Surcu je imel na glavi naglavno pokrivalo iz kozje glave, ter je predstavljal tragičen lik. In tretji lik v skupini je bil Suomadore, oblečen v dolg črn plašč, ki je žrtvoval Surca in po tej smrti se je Surcu znova rodil. Simbolika tega obreda je ponovno rojstvo narave. Vsi nastopajoči so se zbrali v dvorani na vrhu mesta, kjer so lahko opazovalci spremljali njihove priprave. Že sami postopki oblačenja v tradicionalne maske so bili za gledalce zanimivi. Nato so svojimi nastopi prikazali čaščenje Dionizovega kulta. Po povorki so se vsi, tako obiskovalci kot nastopajoči, zbrali na trgu in začela sta se zabava in druženje. Pomešali so se mladi in stari ter različni sloji ljudi. Vsi so postali enakovredni. Ste imeli v teh pustnih dneh policisti več dela kot običajno? Policija je tudi letos obravnavala nekaj dogodkov povezanih z uporabo pustnih mask. Obravnavali smo kršitev javnega reda in miru v gostinskih lokalih, vožnjo z uporabo pustnih mask oziroma v neprimernih kostumih, tudi nekaj kaznivih dejanj. Previdnost je vsekakor potrebna vedno in povsod. Z ustreznim obnašanjem lahko veliko naredi že vsak posameznik sam. Zato policisti in policistke opozarjamo na previdnost pri odpiranju vrat stanovanja neznancev, pri dvigovanju denarja na bankomatih, ter preprečevanju izdelkov v prodajalnah in ulicah. Prav tako opozarjamo voznike motornih vozil na prepoved uporabe mask, ki zmanjšuje njihovo zaznavanje in zmožnost obvladovanja vozila. Kakšen je pravzaprav pomen maskiranja?
Prav verjetno je, da moramo nastanek mask in načinov šemljenja iskati v magičnih predstavah ljudi in v njihovem odnosu do vsega nezavednega. Dediščina šemljenja kaže tudi na splet sestavin strahu in smeha. Namreč maskiranje znotraj obredov je bilo ponavadi povezano s strahom ali pa tudi grozo in na drugi strani nečem smešnim. Maskiranje je imelo v davni preteklosti namreč predvsem svojo magično funkcijo in je bilo povezano s praznovernimi predstavami ljudi, ki so verovali v načeloma v neko moč magičnosti maske. S masko si namreč spremenimo istovetnost in sicer v različni stopnjevalnosti, ki je na primer pri obrednem maskiranju popoln, saj maska spremeni nosilca v neko nadnaravno bitje in mu podeli tudi posebne lastnosti in moči, naj bodo to demonske ali kakršnekoli že druge. Medtem ko pri neobrednih maskah je v večji meri izpostavljena njihova družbena funkcija. Maskirani se za določeni čas spremeni, lahko se obnaša drugače, kot mu to dovoljujejo norme, ko je brez maske. Maska torej razveljavlja družbene in moralne obveznosti oziroma postavlja take, kakršne si zamaskirani želi na nek način. V zgodovini je bilo šemljenje predvsem domena moških. Nosilci šemljenja so bili ponavadi najrazličnejše fantomske družbe, kasneje pa so se te stvari spremenile, tako da je šemljenje postala domena obeh spolov in tudi najrazličnejših skupin, v zadnjem času mogoče še največ otrok. Maskiranje torej žal ne odraža le pustne dediščine, ampak je postala priložnost za vse vrste vandalizma. Mislite, da bi bilo potrebno prepovedati maskiranje tudi za pusta, oziroma kaj torej storiti, da bo pust ostal pust? Stališča stroke se mi zdi smiselno podpirati etnološko zanimive pustne maske, ker se